Drage skautinje, dragi skauti, vse najboljše. Danes praznujemo, danes je vesel dan. Mogoče ne tak, kot smo si ga želeli, mogoče ne tak, kot smo si ga predstavljali. Mogoče je v resnici bolj podoben začetkom. Začetkom pred 30 leti, ko so pogumni fanti in dekleta ustanavljali naše združenje ob ustanavljanju naše države. V negotovih okoliščinah, ko se je menjal režim in so bile vse stvari obrnjene proti njim. Tudi danes praznujemo v drugačnih okoliščinah. V okoliščinah, kjer smo sami. Ker nimamo prijatelja, ki bi ga prijeli za roko, prijatelja, ki bi ga objeli. Vendar nikoli in nikdar nismo sami. To dokazujemo že 30 let in to bomo dokazali tudi sedaj. Danes se vam za vaše delo zahvaljujem. Tistim, ki danes vzgajate mlade, tistim, ki ste to delali pred leti. Skupaj smo zgradili zgodbo, ki je pomembna in ki naši državi omogoča, da je boljša. Še naprej delajmo dobro, še naprej se veselimo in danes seveda v povezanju v molitvi in v skupnih željah, v skupnih spominih tudi praznujmo. In naj Bog blagosli Slovenijo. Amen. 30 in več let korakov. Majhnih, velikih, manj pomembnih in zelo pomembnih. Z njimi gradimo poti. Poti v neznano. Poti, ki zavijajo levo, desno. Poti navzgor in poti navzdol. Živimo iz preteklosti, v sedanjosti, za prihodnost. Naj nas na naših poteh še naprej spremlja Božji blagoslov. Pozdravljeni, moje ime je Peter Lošin, bojeviti bober in med drugim sem bil tudi načelnik Združenja slovenskih katoliških skautin in skautov. Ob praznovanju 30. rojstnega dne vam voščim vse najboljše in obilo Božjega blagoslova tudi v prihodnje. Bipi. Dragi skauti, jaz sem Sabina in danes je 31. marec. Na ta dan se mi je zgodil precej pomembnih stvari v življenju. Ena od teh pa vem, da se je tudi vam. 13 let sem delala v skautski pisarni in čestitam vsem, ki ste prišli s skautom, ker se vam bo to enkrat v življenju obrestovalo. Vse najboljše, slovenski skauti. Milan Kobal, skautski tajnik. Drage skautinje in skauti, ob 30-letnici vam voščim, da bi ostali mladi, da bi hodili po svetu s pogledom uprtim v nebo in še čez. Živjo, Franci, stek Novo mesta 1. Skauti za 30 let vam želim, da ste še naprej taki originali, pravi, srčni, neponovljivi. Obliž za rane vsakega mladostnika. Dragi skauti, skautstvo je bila ena boljših izkušenj, pa tudi odločitev v mojem življenju. Hvala vsem, ki ste bili na moji skautski poti, hvala pa tudi tistim, ki skrbite za vedno nove generacije skautin in skautov. Bodite pripravljeni še naslednjih 30 let. Drage slovenske katoliške skautinje in skauti, ob 30. obletnici vašega združenja vam po tej poti sporočam moje najbolj iskrene čestitke z najboljšimi željami za vašo uspešno prihodnost. Vzgajate odgovorne osebnosti, ustvarjalne osebnosti, ki imajo plemenite vrednote. To naša družba zelo ceni. Pri tem vašem plemenitem delu vam želim vse dobro tudi naprej. Srečno!